Spoštovane državljanke, spoštovani državljani, dolgo se vam nisem javil, treniral sem umivanje rok. Najprej pogledamo roke in rečemo, kje ste viruski mali, kaj mi delate? Potem si namilimo roke, z odgovornostjo, oh, kako mehko in spolsko je to milo kot moje izjave. Tako, roke si namilimo, kaj pa je to? Že dolgo se nisem depiliral. Nataša, me prosim naročiš na depilacijo, ne jutri, danes, v tem trenutku po celem telesu. Se pravi, čuvaj, malo me je zaneslo. Torej, roke si namilimo, potem pa se jih splaknemo, morda z vodo. Odločitev posameznika, saj smo demokratična država. Jaz si bom samo vpisal, saj moje roke, ne boste verjeli, so čiste, ker kdor nič ne dela, se ne more umazati.